Vladi da dobi delegacija, ki bo predstavljala današnjo konferenco, obvestilo, da lahko pride na razgovor k predsedniku Vlade, kjer bomo predali svoje zahteve in predloge glede prihodnjih ravnanj naše oblasti v Bruslju, ko se odloča o usodi, o usodah slovenskih prebivalcev. Zato bomo do takrat tukaj na tej strani Vočnika. Piščalke seveda lahko s pridom uporabite. Še sodelovanje med sindikati še kako dobrodošlo tudi v prihodnjih aktivnostih, ki bodo, če bodo potrebne. Predali zahteve, predloge naših sindikatov, kako tudi evropskih sindikatov, potem, da naj od evropskih institucij na zasedanju pojutrišnjem zahtevajo in predlagajo sprejem takšnih ukrepov, ki bodo do meri ljudi, prebivalcev in prebivalk Slovenije, ne le do meri kapitala. Pričakujemo lahko takšno ravnanje, sicer bomo pa seveda sledili vsem odločitvam, ki bodo tam sprejete in temu primerno ravnali tudi v prihodnje. Vsem se zahvaljujem za udeležbo na današnji konferenciji, s tem zaključujem naš današnji shod. Tudi nov se bomo pa slišali. Hvala lepa. Let's go for tomorrow.